Pois é. Desen žmigavt, levo, ne delam nič, sam desna luč gori. Zdaj pa vem, zakaj sem desna luč svet. Ostalo pa nič ne gori. Sej ne more. Za nad sta tele dve plošče, ki je vse rjast pa gnilo. Tako da ni druge, kot da jih zamenjamo z novimi. No, izvoli. Je Luka se že reži. Jaz moram tudi lajkati. Sej ga dal kar noter, veš. No, zdaj smo ugotovili, da ni vzrok sam na ploščah pri lučeh, da v zadnji ni nič delal, ampak da je tudi tlele na desnem pragu, tlele v spodi pri konektorju bilo ene par kablov strgan, pa večina ostalih gnilih. Zdaj smo pa kable dali skup, zdaj pa probamo pa da vidimo, če dela. Tukaj zdaj še enkrat dva žmigovca. Desen, pa meglinke, pa bremza. Dela. Dej še enkrat za foro probil se, no. Ja. Meglinko daj. Ja, dela, ja. A smo fertik? Že. Ja, mi dva po moje da sva, že. Je šolo danes? Ja. Kako je bilo? Kar neki. Kar neki. Spet, kaj ste delali sploh? Ja, ene kopalne krogle smo delali, pa čez voščilnice. Kalo zdaj hodati v šolo? Z veseljem. Ja, sem pa ne bo nič. Moraš hodati. Ja, vem, ja. Ja. Kite si. A ja, drugač pa, če imate kakšno vprašanje za mene, mi pa kar napište na Facebook stran pod sporočilo. Bom rade vole odgovoril. Idi na tole, drugač to bo ubil. Ja, alo, še jaz naučim. Ne, bolj nazaj, pet, bolj nazaj, pet, bolj nazaj, hit, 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 pi, pi. Kva si dober, najem. Daj, majstaj.